Zdaj bo pa Buco še gre igral. Pa Bučo. Kot otrok sem začel obiskovati glasbeno šolo Moste Polje in inštrument je bil harmonika. Komplet bobnovi pa skozi tam na okotu. Buco, pridi. Tolkalec Martin Janežič Buco. Ko se enkrat ti poglobiš v tolkala, se ti kar pole odpre svet, pa vidiš, kva vse se da odšpilat, ne. Je glasbenik, ki je doslej v ištekanih nastopil največkrat. Sončen dan. Rad se odzovem vsakmo, ko me povab, če se najdem, če vidim, da baš zdrava. Tokrat pa bo v oddaji osrednji gost. Tomi M. Sidarta, Jure Lesar, Zoran Čalič, Grega Skočir, Bigfoot Mama, Neisha, Elvis Jackson, Sausages ter Hamo in Tribute to Love. Akustični nastop 8 izvajalcev, katerih reden gost ali član je Buco. Ti moraš odigrati svoj inštrument tako, da je dober za pesem. Da pomagaš, ne da izstopaš. Služe. V ponedeljek ob 20. na Valu 202. Ištekani, Buco in prijatelji. Pa pravijo ljudje, da je fajn z mano delati. Da je veliko pozitivne energije pripeljem.